Izbrala sta temo Victory. Victory. Štirje možni odgovori, spet na voljo. Andrej Karoli. Jonas Žnidaršič. Lado Bizovičar. Miša Molk. Vprašanje pa je, kdo je do danes prejel največ Viktorjev? Čas teče. Andrej Karoli ni zato, ker je ne, voditelj, ne, ni televizije, radijski voditelj je. Jonas Žnidaršič jih je dobil kar nekaj, ampak Lado Bizovičar je isto dobival za nedeljsko popolne. Miša Molk je pa prestara. Zato, ker Viktorji so prišli po enkrat. Ne, res mire, ampak res. V redu, okej. Kaj, tukaj dava, čeprav Lado Bizovičar, Jonas Žnidaršič, nimam pojma, kdo bi jih imel pa več. Jaz mislim, da jih je Jonas več dobil. On je dobil, po 13 let je dobival več. Ful se smeje. Ali si 100%? Kaj bolj Lado? Lado je bil tudi, vem, da jih ni imel, ni jih dvigval. Jonas, koliko je polica kaj težka doma? Je? Ni? Recimo. Zakaj pa... Ja, nisi zihar. Pa nisem 100%, no. Jankost, zdaj. Jaz bi še une dal. Ne vem. A ne bi? Ne. A zihar? Ne. Dej, dej. Ne, nisem 100%. 100% je bil Jonas. Čas se je iztekal. Kdo je do danes prejel največ Viktorjev? Andrej Karoli, Jonas Žnidaršič, Lado Bizovičar ali Miša Molk? Kaj dela ta denar tle? 10 000 evrov na Lada Bizovičarja. Meni sicer jih je kar nekaj dubil, samo da, če jih ni dubil, je njegova vdaja, a ne? Jonas, vem, da jih je dubil velik. En let vem, da je bil trikrat gor. Ampak, zdaj, a je bil trikrat, Jonas? A je bil večkrat. Veš čem govor, ki je vzel ven listek, pa rekel, no, hvala. In to je bilo ene štirkrat zapored, tako da. Sem kar nečkaj nožaljen, no, moram reči, no. Okej, Joker bo. Bolj pa Jokerja vzela. Dobro. Že je, prosim, Jokerja. Nisem bil 100%, ne res. Je. Bo. Pa je to to. Če jo na zažaljam. Kje je bil Lado že? Kaj je bilo tisto? On je imel, Lado Bizovičar je imel nedeljsko popolne, pa je tudi obozirat tam zrnacem. Vem pa, da je Jonas Žnidaršič. Tam moram vedeti točno. Jaz mislim, da je Jonas. Se je bil Jonas. Ja, je bil po mojem. Če ne, tako on kriv. Zato, ker je tako rekel. Čas se je iztekal tudi Jokerju. Kdo je do danes prejel največ Viktorjev? Andrej Karoli, Jonas Žnidaršič, Lado Bizovičar, Miša Molk. Z odgovorom sem seveda avtomatično, po defoltu, že privzeto zadovoljen. Napolno 100 000 evrov, a morda vseeno. Vi da veste, da je Bizovičar sodeloval tudi kot scenarist zabavnih oddaj vsaj 6-krat. In bil nominiran za Viktorja. Če bi sam nominiran, kol bo šlo? Ne, veš kaj, on jih res ni hodil iskati. To sem 100%, sam da je koliko jih je pa dubil, ampak jaz mislim, da Jonas ne prekel, da je užaljen. Lej, prija mene za vajen denar, no. Po pravic povedan, halo, čak imam več vredna čas kot vajen denar. Da Jonas je bil res, je bil kar parkrat, no. Kar parkrat? Ja, je kar težka polica po moje, res. Dragi gledalke, dragi gledalci, izvedeli bomo po oglasih.